Spomnim se recimo, da je bila ena izmed takih situacij spregovoriti pred trezn, pred skupino ljudi, karkoli, ne? A veš, ni se pričakovalo, da bom povedal nekaj povezanega, pametnega, modrega, karkoli, ne, samo da je človek začne govoriti, so mi rekli, ti si tukaj 2 meseca, pa si rekel 3 besede, mogoče, ne. Uh-huh. Vse, dober izgovor je bil, ne znam jezika, ne, ali to že davno ni bilo več res, pa tudi komunikacija je lahko marsikaj, ne, hočem povedal, da me zdaj boli, da... Recim, mislim, se veš. Ne. E, ampak, zaprci bil vase. Tako, ne. Ne, zelo sem se bal in kaj se je zgodilo, ko sem se odločil, pa enkrat zdaj pa tega dovolj, meni bo ja vlak odpeljal, mislim, jaz bom zapsihiral popolno, bom spet začel halucinirati na suho, pikolina, reče, bom takle, tak stres si povzročal. Ne. Od pri usta zlatam pa govori, sem si rekel. Ne. In sem tistega večera dejansko odprl usta, se odločil, da bom povedal nekaj o svojem navdušenju nad knjigami in branjem, kako imam jaz to rad v življenju. In sem začel govoriti, a veš, ko si daš slušalke na ušesa, recimo v studiju, pa slišiš sam sebe, ne. Prvič je to tako malo čudno, zmede lahko človeka, ne. Mislim, to ni nič proti temu, kar sem jaz doživel. Jaz sem zaslišal nek kovinski glas, ki je zarezal ven z mene, mislim, groza, ko da en nek tuj, a veš, totalna tujost, ja, in to neka sprevržena tujost, ker videl sem se kot nekega demončka tam hinovskega, ko zdaj hoče nekaj povedati, v bistvu, kar nekaj, ampak katastrofa, ne. A veš, in pol me tisti poleg me pravi, daj, stari, ti kar govori, se bo. Ne, to je bilo pa dobro tega, da smo vsi tisti, ki smo tam bili te momente na nek svoj način izkusli. Ne, ti ljudje so tam, vse tisti, ki so bili predvsej dlje kot jaz, v tej skupini so vedli, kaj doživljam. Ne, ne v detalje, ne v tiste individualno moje doživljanje, ampak... Ja, neka tema je podobna. Razumeli so, ja. Ne, da mojo stisko takrat... Pol so mi pomagali, da sem vseeno ene 2-3 stavke povedal in preživel, ne. Veš, mislim, katastrofa, ne. In pol sem počasi začel razmišljati, kaj to pomeni, strah pred tem, da se izpostavim, kaj se bojim, da bo vem pri... Ko sem začel razmišljati, sem se tudi imel o čem zapogovarjati, pa vprašati, če, kak si pa ti, a tebe tudi bilo strah tega, pa tega, pa tega. Ja, stari, valjda, gled, to se mi je to, pa sem pol tak, pa sem se pogovarjal, pa in počasi... O, jaz se ja pogovarjam. Fajn mi je, ko se pogovarjam. Kaj imam odnos s tem človekom, sem v odnosu. A to konkretno pomeni povezovanje. A tak se to čuti. Stori, to je dobro. A veš, ja, ampak to sem zdaj skrajšal nekaj, kar na začetku sem res rabo, da to razlepim, pa da se lotim življenja. Kot da bi se hoditi učil, ne? Kot da bi se hoditi učil, ne? Ja, to je res ful zanimivo, no? Ful mi je tudi fajn poslušati, no? Ampak kaj nisem nikoli... valjda so kompleksne stvari, ki jih nosimo v sebi, ne. Ampak ja, zdaj sem v bistvu šele dojel, ne, da v bistvu čist take stvari, ki jih navadni ljudje za samoumevne vzamemo. Ne navadni ljudje, ki jih navadno ja, po navadi, ja. Jemljemo za samo po sebi umevne, ne, ravno ta samo po sebi umevnost. Za zdravje človeka, tako, duše v bistvu. Ja. In to ja, lahko ima nekdo ničen to. Oziroma nikoli ni zraslo, ne? Seveda. In to ni hecne. Nikakor ni hecne. Ja. Ker je res ključnega pomena. Ne? Ko sem enkrat to začel dojemati, tudi, kak bi rekel, ko sem to na nek način potegnil kot spoznanje ven iz teh vsakodnevnih situacij, kot definicijo neko in tak dalje, ne, ki je postala živa v meni. In to sem začel tudi razumeti. Nisem se z drugim več ukvarjal kot svojo vsakodnevnostjo. Ne. Tiste velike stvari in tisto, kar se mi je zdelo, da bi se moralo zgoditi, kar sem začel fantazirati že od... Predno sem prvič travo kadil, pa polko sem jo izkusil prvič, spoznanja, uvidi, uzrtja, a veš, potem sem to izkušnjo sem kar nesel sabo, ne, sem si predstavljal, da ko bom pa jaz res preboj naredil, bojo pa fanfare nebeške pele, ne. Uh-huh. A ampak pol ni bilo nebeških fanfar, ampak sem ugotovil, da lahko jaz igram na fanfare potem, ko v vsakodnevnosti sproščeno migam, ne, ne popolno, ampak sproščeno, ne.
brez pomoči, pomoči take molekularne podobne uvide. Pa sem razumel tudi potrebo po tej molekularni pomoči, ne. Svoje želje, svoje potrebe, za nekak s tem korakom naprej, kot da bi odprl polje tudi za nazaj mojega dojemanja sebe, ne, razširil svoje dojemanje sebe. Šele s temi koraki, praktičnimi, konkretnimi, na nek način razumel, kaj sem počel takrat, ko sem začel organizirati to celo to izkušnjo. Ne, pa kaj je to, čemur sem bil vajen reči moji strahovi ali pa moji demoni. Ne. Kaj to sploh pomeni? Kaj to sploh pomeni? Ja. Sem najče začel v konkretni jezik to prevajati, sem lahko konkretno tudi potem začel to upravljati s tem, bolj ali manj uspešno, odvisno od kompleksnosti.